Osmo kohezijsko poročilo je zelo jasno pokazalo, da je kohezijska politika uspešna in kohezijsko politiko nujno potrebujemo tudi še v bodoče, kajti še vedno so velike razlike med regijami in ta osnovni princip solidarnosti, kar kohezijska politika je, mora aktivno in z dovolj sredstvi delovati tudi v bodoče. Covid kriza je pokazala nove probleme. V Evropski uniji smo uspeli tudi sprejeti načrt za okrevanje in odpornost in ker so bile v preteklosti še neizkoriščene vse kvote iz finančne perspektive 14-20, so vsi tisti, ki so zaposleni s kohezijsko politiko na nacionalni, regionalni ravni zelo zaposleni, zato prihaja do precejšnjih zamikov tudi pri sprejemanju partnerskih sporazumov. V teh dneh vidimo novo krizo, se pravi agresijo Rusije na Ukrajino in val novih beguncev, ki prihajajo v Evropsko unijo. Tudi sam zelo podpiram, da poskrbimo za te nesrečnike, ki so morali zbežati iz doma in da tudi v kohezijski politiki porabimo sredstva v ta namen, da bodo občine, regije lahko dobro oskrbele tiste, ki so pomoči v teh dneh najbolj potrebni. Vsekakor pa bo ta ukrajinska kriza, če smemo temu tako reči, zagotovo spremenila tudi naše prioritete in mislim, da bo v partnerskih sporazumih potrebno veliko kreativnosti, tudi pomoči Evropske komisije, da bomo odgovorili na izzive, ki bodo prišli tudi kot posledica te krize. Hvala.